Servus, folk, danes sem se zbudila ekstra tečna in slabe volje. Ne vem zakaj, tak dan je vanda. Res, zbudila sem se čist brez volje, brez vsega, tako da sem ene 3 ure sedela na balkonu, pila kavico, kadila in smo tako, kak sem jaz balga, jaz sem najbolj balgo biti na tem svetu. Drug teden se v enih določenih regijah odpirajo gostilne in sem še zaradi tega malo zdaj bolj nervozna, ker vem, da se bo počasi, oziroma se zavedam, da se bo počasi vse odprlo in priznam, me je malo strašno zaradi gostilne, kak bom se tukaj skozi zvozila, kak bom se to naredila. Če vas zanima, še kak video v gostilni ga pač bom naredila, itak pač, ko bomo štartali s tem delom, bo tudi vlogi o tem, kak bom pripravljala. Mislim, da bo že drug teden en video o tem, kar bom žela zdaj le proti koncu finiširala. Bluzim, glavnem strah me je, to vam hočem povedati. Živčna sem in zdaj se že tole fajn pozna pri meni, ker vem, da bomo res počasi odpirali, oziroma bom počasi odpirala. In že malo cvikam. Tako da sem si danes dala ful fajno delo, čakajte. Pucam kuhno, generalno pucam kuhno, pač to je Sandra, ko je živčna, smeti moram odnesti, zavese peti. In ja, vanem, kaj sem hotla povedati je to, da sem živčna, priznam, tak da. Danes bomo delali generalko. Živčna sem, vanem, strah me je, res priznam, ful me je strah. Gremo pucati, da se malo odmislimo to. Jaz na YouTube videla, da pribor umiješ z vodo in pa sodo bikarbono, da daš v vodo vročo vrelo vodo sodo bikarbono in pa daš notri prevreti oziroma malo prekuhati pribor. In bom to zdaj probala, pa bomo videli, če bo kaj pomagalo, vam na koncu povem. Takle smo dali not, zdaj še pa malo, koliko tega. Dobar, jaz se to je poceni. Evo ga. Zdaj bomo pa pustili, nice. Zdaj bomo pa pustili čist malo prevred, pol bom jih pa umila, oziroma še enkrat, ja, umila še jih bom pa spolirala, pa bomo videli, vam povem, če deluje. Znači pa tale del je že spucan, pa tole gor je že spucano. Sem kar vesela, sem kar pridna. Ok, nič še nisem boljša, zato da pač snemamo. Res nisem vredo, ne vem. Kuhno še do konca spucam, pa pa grem na sprehod, da si malo preluftam to svojo lesovo glavo. Gledam, hodla sem povedala, da je čisto vredo, če se kdaj slabo počutite. Sam ne pustiti, da to predolgo traja, da vas to preveč mori. Jaz sem danes pustila, se malo smilim sama sebi. Vsa generalko naredila. Jutri pa fertik tega. Evo ga, danes je drugi dan, jaz se počutim, ma malo boljše kot včeraj. Včeraj sem kao začela, sem vam pokazala generalno pucati kuhno, da bote dojeli, koliko slabo sem bila, da ne bom zdaj nekaj glumila, vam bom zdaj pokazala, kako sem postila. Pač ja, nisem bila v redu včeraj, prijel me je, nočem vam se zdaj pretvarjati, da sem skozi nekaj na hype, Ne, včeraj je bil res slab dan za mene, ful sem se slabo počutila. Danes sem pa rekla, ne, Sandra, fertik. Sem se zjutraj zbudila, sem šla na kavico k sodelavkam mojim na šiht. Zdaj sem pa prišla domov, pol gremo k zdravniku. Imam dermatologa. Zdaj pa še gremo malo pospraviti in vam pokažem, kovo sranje sem pustila od svojega stanovanja. Malo mi bo nerodno tole objaviti, ampak ne to, da pač... Snemam vlog, da hočem biti iskrena, da vam hočem pokazati, da ni v življenju vedno samo kako se imam cool, kako imam perfektno življenje. Ne. Hvala, Vesna. Tak da gremo pogledati, kaj sem naredila. Oziroma, kaj sem pustila. Sram me, ampak pokazala vam bom. To je Sandra. To je pač Sandra. Takle sem pustila včeraj kao generalka. Pač ta del sem spucala pa vse, ampak... Ja, potem pa pač nekaj prime in te drži, ampak danes bomo to zrihtali, tako da to je prej. Zdaj pa prosim, Sandra, pojdi spucati do konca.
Resno, prosim te. Veliko, veliko, veliko boljše. Te si moram še v avto odnesti, vrečke za v trgovino. Zdaj pa gremo še dalje pucat. Itak perem, pač jaz skos perem. Ker pač mi gre na živce, če vam kaj cot. Pa sobo še imamo, tako da akcija. Opa, la, Sandra, si ti to prav vse spucala. Bravo, bravo. Ja, uro še zdaj prestavim. V kuhni sem jih že. Peremo, pač smeti moram pol dole odnesti. Peremo lepo. Tu je vse čisto. Ure vam pokažem, da so obe dve narihtane. Tak da... Woo! A ne, v to smer. Woo! Zdaj pa plačujem položnice. Woo! Evo, folk, jaz sem nazaj. Torej, imela sem tule bradavičko, oziroma znamenje in pa tule. Tole je zdaj krasta. Plačala sem, ko žal, tako ne rečem. Vse za lepoto. Pogovarjala sem se z zdravnikom tudi za botoks. Tule, ko se nasmejim. Bom prvo probala eno kremico, ko mi je ena gospodična rekla. Če ne pa botoks prihajam. Vem ja. Moram se s kremo namazati. Bepanten so mi rekli, čakaj malo. Bepanten sem si kupila, da si namažem. Ja, teda pač znamenčkov več ne bo, gledam se, ja. To, ni fejs bolelo. Bila sem v medical centru v Rogaški. Bolelo je od 1 do 10, 3, pač tule, ko ti umrtvi odnosek, pa tule, pol pa pač nič ne čutiš. Je pa ful smešno, ker ti pač to z laserjem kurijo in pač smrdi, prav ti po koži, pač tako da bi ti laser nekdo kuro smrdi. Tako da ja, smo zrihtali, zdaj se pa namažem in bomo lepi, mislim, pač, brez tega. In kaj bomo jedli? Folk, jaz jem jajce skozi, zato ker je to najhitreje konec. In spet je ura 3 in to je moj prvi obrok. Za večerjo bomo pa jedli nekaj boljšega. Moram dati meso ven iz skrinje. Ko to nekaj bi buran. Jaz pač dam meso ven iz skrinje in se pol pač odločam, kaj bomo jedli. Razumete? Pač dam meso ven in pol odvisno pač, kaj sem dala ven, pol z tistega nekaj naredim. Nikoli prej ne razmišljam, kaj bi naredila. Verjetno bom to tudi posnela, ne vem še. Ne vem, glavnem, adio. Včasih sprašujem pa, odkot imam jaz toliko smeti? Sama živim, pa pogled to. Jezus. Ne poljamrat, ko boš v vlogu. Kupila sem krila v Tediju, zato ker so bila v akciji za 65 centov in smo tako, zakaj pa ne? In zraven kozarce za vino. Nice kombinacija. Jaz sem še za Nastjo v DM-u, pa sem kupila tele depilacijske trake in pa peeling za telo od Afrodite. Tako da, Afrodita, prosim, halo! Takle se zdaj tole vidi, da jim ga snimam. Glavnem, zdaj tako je še pač krasta, pa tule, ampak bo zginilo. Lase sem si umila. Čudna svetloba. Lase sem si umila. Za Nastjo smo prej malo luta, kaj me je zapalilo, je. Ja, pač zdaj se ful vidi, ker je pač krasta, ampak tole bo pač zginilo čisto. Pa to tudi, pač to je krastica zdaj. Ja, malo sem si lase umila, speglala v pižami, sem že napol, mislim pač tete losike. Zdaj pa gremo malo uživati, tako da še kar škilim tam, ne? Sem, pa sem. Ejo. Zdaj gremo malo uživati in se vidimo jutri. Mislim, sem naprej snema. A ja, boljše sem često pazili. Hvala na vprašanju. Sem boljše. Še vedno sem v strahu, kaj vse bo zagostil. Ampak to še bo itak držala en caj, dokler se to vse ne upelje, dokler ne vidim kak pa kaj bo laufalo. Ampak sem pa boljše, kot sem bila včeraj. Imam se spucano, sebe sem zrihtala, malo sem bila v trgovini. Položnice sem plačala, tole sem si šla od strani, tako da sem veliko boljše, kot sem bila včeraj. Hvala na vprašanju. Anem, tule se mi je kar fajn krasno naredila, tule ko je bilo še dlake zraven, seksi.
Tule pač zraven, ko je bilo manjše, se ne vidi toliko, ampak tule je pa kar fajna krasta. Ja, jaz sem danes, oziroma včeraj zvečer malo uživala, sem malo sprostila. Malo smo, deci dva smo spili, nima veze, glavnem lačna sem ko pes, ura je 15, 20 do 2. Najem se, pol pa grem k kolegici na kavico, pol mu šli pa na sprehod, malo telovadit. Imam še kar čisto, sem pridna, tak da ja, vam pokazam, kaj jem. Zakaj si skozi gledaš, no? Ja, v glavnem, res rabim orang hrano, ker sem lačna ko pes, tako da ja, makaroni, meso, solata, kečap, hren. Lačna sem dasa. Sem rekla, da bomo telovadili pa šli na sprehod, ne? Ok, bomo gledali malo Netflix danes. Jutri bom malo bolj v pogonu, bom šla na sprehod pa telovadila, danes mislim, da ne bom. Sem pridna, umila sem posteljnino, sušim jo, teda pač nisem čistila nog danes, ampak mislim, da bom kar pri Netflixu danes, tak da. Pojmo pogledati en filmček, pa bomo pa videli, mogoče kako serijo še pogledamo in se še kaj javim. Če se ne bom začela gledati v kamero, res, ne. Prav ne morem, no, ne vem, zakaj ne. Kaj delaš, Vesna? Kaj delaš? Kaj vem? Co te si zlagam, rabi kdo? Pač jaz imam vedno neke, kako se že te neče? Obrne, prebliske, da ko pride žuta minuta, jaz tega več ne bom zlo. Pa potaknem tako samo eno stvar dam stran. In tisto vse bo pustila, da tih pet manj se dala po stran. Zdaj, jer drugo leto še novo smo. Ja, ja. Sto pa? Ja, ja. Kom slišati moram? Aj, cel sem. Lahko prosim, da smiš vodo. Današnji video bomo zaključili pri Vesni. Ker ima Vesna ful hiter internet in sem prišla naložiti video. Tako da hvala za oglede in se vidimo v drugem. Se zato prije, sem na kofej pol. Lahko prijem na kofej? Ja, ja, pridi, pokreče. Prišla sem samo zato, da lahko video poslamiš. Čau. Ajde, bok.